Res en lep razlog za skupno druženje, razlog, da je vas Sušica, ko je ponavadi po domače radi rečemo, in Ješovec, povezalo vse vaščane, da se skupaj veselimo nove pridobitve. In zato mi, spoštovane gospe in gospodje, najprej dovolite, da pozdravim vas vaščane, uporabnike te ceste. Med nami pozdravljam bivšega župana, častnega občana, gospoda Dušana Andreja Kocmana. Med nami pozdravljam občinske svetnike, pozdravljam predsednico krajevne skupnosti, gospoda župnika in predstavnike sedme sile. Občina Kozje vsako leto obnavlja kar večje število cest, glede na potrebe, glede na priporočila, takšna in drugačna, in glede na finančne zmožnosti. No, in tudi za tole cesto Ješovec-Duplo je bilo kar nekaj, bom rekla, predlogov strani Sveta za preventivo v cestnem prometu, strani gospoda Fona, povedano, da je ta cesta v zelo slabem stanju. Seveda smo jo v teku, bom rekla, letnega vzdrževanja tudi večkrat obnavljali, posodabljali, pa vendarle je zob časa kljuboval tej cesti do te mere, da je bila potrebna popolne obnove. Gre za cestni odsek v dolžini 800 metrov. Pristopili smo k izdelavi projektne dokumentacije, katero je izdelalo podjetje ISB iz Maribora in hkrati je bilo to podjetje tudi nadzorni organ na tej cesti. Cesto je v fizični izvedbi izdelalo podjetje Gal Gradnje iz Sel pri Podčetrtku, katerega direktor je danes tudi z nami, gospod Albin. Dobar dan, dobrodošel. Seveda pristopili smo pa na način, da smo celoten ustroj asfalta tukaj izkopali ven, naredili nadgradnjo cestišča, naredili vse potrebne odvodnje v smislu izdelave drenaž, potem mulč, jaškov in odpeljave v bližnji potok teh vod v Duplo. Seveda celotna vrednost tega projekta je 106 tisoč evrov z vključenim davkom na dodano vrednost. Del tega projekta pa je sofinanciralo tudi Ministrstvo za gospodarski razvoj in tehnologijo, preostalo pa občino Kozje iz občinskega proračuna. Seveda, ta cesta je le ena izmed sklopu štirih, ki smo jih v letošnjem letu obnavljali. Obnavljali smo še cesto Veternik-Gorjane v dolžini 400 metrov, obnavljali smo cesto Drenik-Penkovo selo v dolžini 400 metrov in pa Ješovec-Mireje v dolžini 300 metrov. Seveda, v teh dneh mnogo poslušamo, kako je zmanjkalo asfalta, ker so pač slovenski župani in županje porabili ves asfalt zaradi predvolilnega boja in tako naprej. Ampak pri nas ni bilo tako. Mi smo imeli v osnovnem programu te štiri odseke cest in smo jih tudi zaključili in zaključili na način, da bojo te ceste vzdržne na dolgi rok. Seveda se pa veselimo številnih projektov tudi na državnem cestnem odseku, predvsem te ceste Buče-Kozje, po kateri smo se danes pripeljali semkaj na otvoritveno slovesnost, ki je velikega pomena za nadaljni gospodarski, kmetijski in turistični razvoj. Ne samo lokalne ceste, ampak tudi državne ceste. Seveda v letošnjem letu je bil zgrajen nov most na Bistrici pri Lesičnem, tudi na državni cesti. Seveda z direkcijo za ceste pa vodimo številne aktivnosti, vezane na izgradnjo krožišč. In sicer najprej gre v izgradnjo krožišče v Lesičnem. Gospod Albin se že veseli, ker bo tudi izvajalec na tem krožišču. Potem ta drugo krožišče bo v Kozjem pri poslovno-obrtni coni, v danem trenutku se pripravlja projektna dokumentacija in izvedba predvidena v letu 2019. Za ta tretje krožišče v Kozjem se pripravlja projektna dokumentacija za izdelavo projekta, pod tem tudi se predvideva 19-20 izgradnja. Bila je razpisana rekonstrukcija oziroma obnova vozišča iz smeri pod srede proti Kozjem v dolžini 3 km. In pa pripravljeni so projekti
za sanacijo posetkov in rekonstrukcije ceste Podsreda-Železno v dolžini 2 km, obljubljena gradnja v letu 2019. In pa seveda v danem trenutku je izdelana projektna naloga za rekonstrukcijo ceste Železno-Koprivnica v preostalem delu navezave na občino Krško. Seveda to so projekti, ki bojo izvedeni v naslednjem oziroma naslednjih letih in bojo velikega pomena za razvoj gospodarstva, turizma in kmetijstva v naših krajih. Predvsem pa se mi zdi pomembno, da tudi take ceste, kot je ta današnja, veliko prispevajo, bom rekla, k poseljenosti teh krajev, to je pa osnovni namen. Če se gremo turizem, če se gremo nek razvoj, je zelo pomembno, da so ti kraji živi in naseljeni. In jaz verjamem, da tako bo ostalo tudi v Ješovcu, da bo tako ostalo v Sušici, ker je kar nekaj podmladka in tukaj je veliko volje, energije in se veselim novih izzivov tudi na tej strani. Vsem danes še enkrat iskrena hvala, da ste najprej prišli na tole otvoritveno slovesnost. Vsem lastnikom zemljišč hvala, da ste brezplačno odstopili le-te za potrebe gradnje ceste. Seveda zahvaljujem se mojim sodelavcem na občinski upravi za izvedbo vse potrebne papirologije, ki je ni bilo malo, še posebej sodelavcu Danijelu Čokalcu. Seveda zahvaljujem se projektantu, gospodu Metodu Krajncu in hkrati nadzorniku. Zahvaljujem se izvajalcem del za korektno opravljeno in časovno opravljeno delo. In pa seveda zahvaljujem se pa že vnaprej tudi gospodu Župniku, ki bo to cesto tudi blagoslovil.